Desetletna stagnacija na področju duševnega zdravja v Sloveniji je pustila, recimo temu, zelo hude posledice. Ukrepanje je bilo nujno, pa se to nikakor ni zgodilo. Vendar ste v lanskem letu kot državna sekretarka vzeli stvari v svoje roke in z razširjeno ekipo tako rekoč v 3 mesecih storili nekaj, kar se je zdelo nemogoče. Kakšne bodo prednosti, kakšne bodo spremembe na tem področju v prihodnje? Pripravljena in sprejeta 10-letna resolucija o nacionalnem programu duševnega zdravja seveda načrtuje in pa tudi izvaja celovite ukrepe na področju krepitve duševnega zdravja, promocije, preventive, zgodnje obravnave, celostne obravnave in pa povezovanja z vsemi drugimi službami in nevladnimi organizacijami. Kar je zelo pomembno, je približevanje služb in storitev na področju obravnave oseb s težavami v duševnem zdravju na primarno raven in pa v lokalno skupnost. In za te namene se načrtuje v 10-letnem obdobju 25 centrov za duševno zdravje za otroke in mladostnike in 25 centrov za duševno zdravje za odrasle, vključno z skupnostno psihiatrično obravnavo. Ker ima ta resolucija že akcijski načrt za prvi 2 leti, smo v naslednjih 2 letih oziroma v naslednjem letu načrtovali in smo pravzaprav uspeli, da bo v naslednjem letu zaživelo že prvih 9 centrov za duševno zdravje. Ponekod v nekaterih okoljih oboji centri za duševno zdravje za otroke, mladostnike in odrasle, ponekod samo za otroke oziroma za odrasle. To se mi zdi izjemno pomemben in pa pravzaprav velik dosežek, kajti v zelo kratkem času bodo službe približane in storitve približane ljudem, kar bo omogočalo zgodnjo diagnostiko, zgodnjo obravnavo, triažo oseb, ki imajo težave v duševnem zdravju in pa zgodnjo obravnavo tistih, ki zelo zgodnjo obravnavo potrebujejo in pa razvrstitev tistih, ki lahko počakajo na kasnejši čas. Triaža in pa akutna obravnava je izjemno pomembna, kajti čakalne dobe so bile nedopustno dolge. Otroci, mladostniki so čakali na pedopsihiatra, na kliničnega psihologa več kot 9 mesecev. S tem se skrajšujejo čakalne dobe, omogoča se zgodnja diagnoza, zgodnja in kakovostna interdisciplinarna in tudi medresorna obravnava, kajti centri za duševno zdravje se na regijski ravni povezujejo tudi z vsemi drugimi službami, tako centri za socialno delo, z šolskimi svetovalnimi službami, lokalno skupnostjo. In seveda ti centri in pa te povezana mreža služb ima podporo tudi v lokalnem okolju, v lokalni politiki in pa v drugih nevladnih organizacijah.